Bodi zvezda. Ne meči petard. Je akcija za zmanjševanje negativnih posledic uporabe pirotehničnih izdelkov, še posebej med božičnimi in novoletnimi prazniki. Zaradi glasnih pokov močno trpijo tudi prostoživeče in domače živali ter hišni ljubljenčki, ki se lahko poškodujejo, so zmedeni, prestrašeni ali celo pobegnejo od doma. Največkrat se dogaja, da so psi še nekaj časa po pokanju in po v bistvu teh praznikih zelo v stresu, so vznemirjeni, vpliva to na njihovo vedenje, vpliva na čustveno stisko, ki jo pravzaprav z vedenjem izražajo. Dogaja se tudi, da doživljajo kužki panične napade in so pravzaprav tesnobni še nekaj časa, ne, in rabijo veliko več časa, da se pomirijo, pa vrnejo nazaj v neko umirjeno stanje. Lahko pa se tudi zgodi, da to vpliva tako na njihovo vedenje, da se pa zelo, zelo težko umirijo ali pa se pravzaprav tudi samo vedenje spremeni, ne, da postanejo mogoče veliko bolj prestrašeni na dolgi rok, kot pa bi se vedli drugače. Zdaj v času pokanja se lahko zgodi, da pok, na primer, kužka prestraši, ta pobegne, se zateče na cesto in v bistvu pride do poškodbe, ne, da zbije avto. Zdaj lahko prihaja do manjših poškodb ali pa tudi do večjih, hujših poškodb. Najslabši primer pa je pravzaprav smrt. V tem času je več izgubljenih živali predvsem zato, ker zaradi glasnih pokov pirotehničnih sredstev pobegnejo. V zavetišču za živali Maribor opažajo porast sprejema izgubljenih psov in seveda klicev lastnikov, ki sprašujejo, ali je njihov izgubljeni ali pobegli ljubljenček mogoče pri njih. Ja, pa bilo letos precej sprejema psov, lastniških psov, izgubljenih v zavetišča v tem času, pa definitivno je bilo tudi veliko več klicev, ne, da so psi pogrešani, nosijo ovratnico, kar tudi pove, da so lastniški, ali pa so bili najdeni in potem v bistvu najditelji stopijo v kontakt z nami, ne, pa tudi za pogrešane živali nas največkrat kličejo, da si mi zabeležimo in lahko na tak način hitreje najdemo psu nazaj svoj dom, ne. V tem času je dobro, da lastniki poskrbijo za varnost svojih živali. Fino je, da se jim preventivno že pred prazniki pripravi okolje, ki je zanje varno, da se psov ne spušča ven, ravno zato, da ne pobegnejo. Definitivno med pokanjem se psa ne dotika, se ga ne stiska k sebi in objema, ker jih to še bolj v bistvu vznemirja. Zdaj, v taki paniki lahko pes ob takem primeru tudi nas poškoduje, če bi se ga mi preveč dotikali. Zato je priporočljivo, da se uporablja recimo kakšna glasba za pomirjanje, da se uredi neko varno okolje, da imajo tisto svoje ležišče, kamor se lahko vležejo. Za muce pa se priporočajo tile sintetični feromoni, ki se uporabljajo kot v tekoči obliki, se v bistvu daje v vtičnico in se potem to sprošča te vonjave se sproščajo v okolje in mačke na dolgi rok pomirjajo. Obstaja tudi način, da se pse in mačke pogojuje na te glasne zvoke, da se jih pravzaprav preko priboljškov pa igre zamoti, ko zunaj poka, ne, ker na začetku ponavadi je teh pokov manj, večjih je pa potem dejansko ob novem letu ali pa za božič, ne. Tako da tudi to je en način, ampak to so pač tehnike, za katere je treba malo več časa posvetiti, da se pes na to navadi. Uporabe pirotehničnih izdelkov je sicer zaradi ozaveščanja vsako leto manj. Definitivno je več ozaveščanja v zadnjih letih, tudi uporaba pirotehnike se vidi, da je znatno manjša. Jaz mislim, da uporabljajo večinoma samo fizične osebe, ne, strani občine. Tak ni bilo v Mariboru ognjemeta, ne, tistega organiziranega, ampak še vedno ljudje uporabljajo.
te pirotehnične izdelke, ki pač vplivajo na to, da so živali prestrašene in posledično potem tudi izgubljene. Ne? Za konec pa še na svet. Bodi cool, ne meči petard.